dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice. Danes bomo govorili še o eni realnosti, ki prizadene predvsem lastnike gozdov, torej teh, ki se ukvarjajo tudi z vzgojo lesa in teh ni malo v Sloveniji, ki vemo, da je ena od gozdnato najbolj poraslih držav. Tu sem v okolici Maribora z enim od lastnikov parcele v gozdu in sicer je to gospod Belec, ki bo problem predstavil. Gospod Belec, dober dan. Dobar dan, čude, problem je že star, ne? Namreč mi smo lastniki gozdov, ne? Država nam pa nalaga razno razne davke, skrb za gozdove, davek na dobrine, da zdaj vse skupne naštevam, ker to je pun A4 list. Po drugi strani pa jaz imam tu gozda, ker nekaj gost je bogat z pravim kostanjem recimo, ki jaz, če ga hočem jest, moram iti na trg, da mi ga Albanec peče. Pol imamo, ker namreč ne prijem do njega, imamo tudi sneške, imamo prave gobane, vloženih svojih gob že nisem 12 let jedo, ker praktično ne prijem do njih. Da se svoje ne menimo o borovnicah in pa na vse zdravih gozdnih jagodah, ki so meni v bistvu vir preživetja, namreč 9 let me že putika zajebava in kdo ne ve to, da si niti plahte ne možeš dati na prst, kaka bolečina je to in gozna jagoda je tisto, kar tebe spuče, ampak na žalost, kljub temu, da sem lastnik šume, ne prijem do njih, zakaj? Jaz pravim, tudi gavneri, tudi divji nabiralci praktično spijo zraven sadežo, čutijo, gobe vun kopajo. To so ko svije, ko tartufe išče, jaz pridem, pa ko da je nekdo spučil šumo od nagaznih min, to niti podrasti več ni. To hodič korenine žere, samo da ne bi jaz prišel zraven. Polje vse razkopano, pride logar. In reče, čujte, vi imate pa zelo neurejeno, to podrasto ono sem pa tja, sčistite, če ne bo kaznija, kaj naj pučem, če so vse pobrali? Kaj naj pučem? Čujte, mene 9 let putika, jaz ne bom čist nič zdaj narediti, razumete? Pa rad prišel do goznih jagov. Glaš jagod je 15 do 20 evrov na trgu. Ja, grozno je to sveda i neregulirano. Pa, samo malo, če ne mi hodit po jagodah, no, pardon. Pa kam hodita tu? Malo se samo maknite. Ja, pa ne mi po jagodah hodit. Po kirih jagodah? Po goznih jagodah, kaj si slepal, kaj maknite? To je moja se? Šuma! Šuma je mogoče lahko tvoja, samo to kaj zraste je javno dobro, tak da makni se, da si naberem. Samo malo, moj gost je to. In ja se zezno vidim, pa govarjam, prosim da se odstranite iz mojega gozda. Malo si zakon preberi, pa maknite se, lahko stran stopite, prosim. Pa zakon te že imam tu one suhe veje, pa to še od zime si spucal to, ali kaj boš, neki nakup pa odpeli. Zadnji smo šla s kolegom, ko se svitalo, ali vse si je gležen, se bil tako razmišljal, še tiš te otožil. Tako da maknite se, ker rabim jagode, no gozne, maknite. A, kaj vas tudi putika zafrkava? Kaj si nor, ti koga putika? 20 evrov, glaš, 35, sem jih že prodal letos, to je 700 evrov, kaj si nor? Ja, bruto, ne? Kaj bruto, v žep, direkt. Op, not. Ti hodiš po mojem gozdu, majmun, in ne boš nabiral mojih jagod, ker jaz rabim, jaz imam putiko. A, če pa je tak, te pa ti naslednje predlagam, malo manj pira, malo manj vina, manj svinskega, pa to kam, pujček, kam si se zavalil, malo se gibaj. Kaj si mi rekel? Ja, dobro, ja, dragi, da mi gospodin, da se še mi želite resnico, ni plenica, pa vendar mar si komu smrdi. Gini z moj šume.